Zdaj pa, dragi starši, zelo pomembna tema, alkohol in mladi. Marko Juhan, specialni pedagog, ima celo en recept, kako recimo temu mlade odvrniti od alkohola ali pa saj od nekega čezmernega pitja. Pa za začetek, koliko naj bo star otrok, da ga lahko starši mirne vesti pustimo ven in tudi rečemo, lej, nič ne bo narobe, če bo spil kakšno pivo, kuhano vino. Ja, uradno je to 18. Ne? Ja, ne uradno, pa pri 13-ih vsi že... Neuradno ga pa že cugajo veliko prej, to tudi neuradno in tudi uradni podatki, ki zdravstvo spremlja, je, da pijajo veliko in pijajo prej. Zato nima nobene realne možnosti ta rešitev, da rečemo, piješ šele po 18. Ampak je treba prej omejevati in posebej v krajih, kjer je vino in podobno doma, je treba prej jih naučiti kulturnega pitja, torej gremo v smer, vino je hrana, ne v smer, vino je pijača za žejo. A to pomeni, če je recimo otrok star 16 let, da lahko pri kosilu rečemo, zdaj boš pa, če želiš, poskusil, kakšen deci cvečka spil, ne vem, je to v redu, da je prva izkušnja skratka starši? Če boste imeli zdravnika za mizo, zanesljivo ne. Če boste imeli nekoga, ki trezno gleda na ta svet, brezalkoholno ali pa alkoholno trezno gleda na ta svet, vam bo povedal, da jih je treba naučiti predčasno uživati. Ja. Kako ste vi rešili to? Ja, pri 15-ih sta se ga oba nametala do amena. No, to je družina poskrbela, ne? Torej družba. Sta priznala očitno vam? Ja, oba smo dobili, seveda. Tako je bilo. No, dobili ste ju. Z hčero sem šel, se mi je nekaj sumljivo oglašala po telefonu, ker sem preverjal in jo grem iskati in je bilo grozljivka, ne? S tem, da se je domov pripelo prav žena, sej nič narobe, ne, mama? In jaz rečem, da stoji na eni nogi, no? In pole videla, da ni nobene šanse, ne? Da bi bilo to bilo trezno. Sin je pa sam poklical mamo, posluš, ure so odpadle, nekaj smo s fanti popili in smo se ga nalezli, lej prid po me. In je od ostalih fantov hudo zgražanje sošolcev doživel, da je klical mamo. No in žena pride in so poklicali fanti vsi ostali svoje mame. In na šoli ni bilo novenega cirkusa na srednji, ker tudi neupravičenih niso dali, ker so si znali zorganizirati. Da niso, ker če bi prišli na šolo, nazaj bi bila štala, ne? To definitivno. No, imate pa že prej sem rekel, en recept, a lahko tole po tele pesmi? Tako, ker zbave, tam je ponavadi tudi alkohol, vse veste, gospod Juhan, ne? Ja, več kot spijemo. Kaj, boljši smo v neki pesmi. No, dobro, smo boljši, to ne vem, ampak zna biti problem, no, če že mladi preveč posegajo po alkoholu. Prej ste priznali, da so celo vaši otroci že pri 15-ih se ga prvič napili. Ja, ste bili zelo jezni na njih, mingrede ste se. Ne, ker sem videl, kako rešiti in moram tudi priznati, da to je bilo edinkrat, da sem jo videl vinjene. Torej so recepti, ki dejansko delujejo. Dejansko imate recept, ki deluje in bodo otroci to upoštevali. Tole, ker bom zdaj povedal, do tega sem prišel šele kasneje, potem, ko sta moja dva to ekskurzijo že naredila. Ne? Kaj bi pa lahko, ker je potem punca razlagala, ja pa so me silili, pa so mi rekli, pa torej na vse mogoče načine siljene, a ne, pa ne upaš, pa zakaj se ne držiš, pa sej ta starih ni zraven, pa nobeden ne bo vedel, pa fino se bomo imeli, a veš, pa ne moreš biti, vsi smo malo pod gasom, ti smo pol čudna. No, torej, če vašo hčero ali pa sina, vrstniki silijo k pitju, kaj naj reče? To je tisto ključno vprašanje. Reče naj, poslušte, drage moje, jaz sem prejšnji teden že nekaj spil in doma so me dobili. In je bila taka štala, da si tega zdaj nikakor ne morem še enkrat prvoščiti. Tako da hvala, lepo, da me povabite, ampak jaz danes ostanem na nuli. Ker vrstniki razumejo težave starši in vedo, da bi bila v takem primeru vaša punca ali pa fant nemilostno obravnavana, jih bodo tudi nehali siliti. Kaj pa če recimo reče, so mi vzeli telefon za en teden in sem bil res bog, to bodo bolj razumeli potem? Lahko sami dodajo, ključ je, da mora vedeti, da starši vedo, starši spremljajo, da bo posebej pod drobnogledom, ko pride domov.
to razumejo vsi, tudi tisti, ki takih staršev nimajo, ki bi jih pogledali, ne, ki se nekako ali pa če se malo zlaže, pa reče, sej prejšnji teden sem bil, pa je že fajn, sem bil nasut, ne, da bo... Je preveč tudi ni dobro, ne, ker pol te potegne. Ne, pa da bi rekel, prav, ne. Pa da reče, pa me je glava bolela, zdaj pa ne, preč enkrat, je tudi to varianta. Lejte, sem se tako slabo počutil še dva dni. Ja, pa spi, pa te bo nehala glava boleta. Aha, se pravi, ko vključimo starše, je pa... Starše treba vključiti. Starši so pozorni, začutijo sovrstniki, da je pa potem resno. Ja, smo imeli neko epizodo in zdaj starši so pozorni in si tega ne morem prvoščeti. To je ključno sporočilo in ponavadi je tako, da je, če drugega ne bila, saj mala maša doma okrog alkohola, tako da tukaj ni veliko pretiravanja. Imeli smo nek dogodek doma in si ne morem privoščiti. No in to sprejmejo mladi in nehajo siliti svoje vrstnike. No, hvala lepa za tale nasvet. Hvala tudi za obisk v studiju. Hvala za povabilo. In v novem letu bomo tudi sodelovali, ne? Ja, zdaj mogoče je prilika, da bi staršem zaželel, da bi bili modri, da bi znali ločiti to, da je treba otroke vzgajati in partnerje razvajati. Ne obratno. Da bo zakon dolg, pa otroci srečni. Najlepša hvala. Srečno. Nasvidenje, srečno. Veseli december.